Nahajamo se nasproti živalskega vrta, kjer poteka novogradnja fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo ter fakultete za računalništvo. Gre za največji projekt Univerze v Ljubljani v zadnjih nekaj letih. Študentje bomo s tem pridobili prostore, kjer se bomo lahko končno normalno učili. Začeli smo 27. junija, smo začeli graditi. 27. junija 2012, to se pravi dobro leto in pol nazaj. In zdaj predvidevamo, da bomo do konca aprila najkasneje gradbena dela v celoti končali. Da celotna parcela je 5 hektarov, kot pa vidite, so pa z vseh strani tudi poskusna polja biotehniške fakultete, tako da je ta prostor tukaj, ki ga ima zdaj univerza, na razpolago za širitev kar velik. Celotni predvideni stroški so bili 110 milijonov 64, v to ni ušteta gradna mostu, v to ni uštet nakup enega dela zemljišča, še in vse, celotno stroški so bili 117 milijonov predvideni. Vendar so stroški danes, predvideni končni stroški 88 milijonov 547, torej računamo, da se je vrednost projekta zmanjšala za 33 milijonov. Kakšne izboljšave pričakujete glede samega študija? No, dejansko, če pogledamo zdaj našo fakulteto, se vaje pa predavanja začenejo ob 7 zjutraj, pa tudi do 9 zvečer. In urnik je popolnoma neprimeren. To pomeni, da imajo študentje pa tudi zaposleni par ur zjutraj, pa par ur v sredini dneva, pa par ur zvečer. V novem objektu si pač pričakujemo, da bodo urniki normalni. Sprememba v sami izvedbi študija bo ogromna. Se pravi, bodo na boljšem tako študentje kot profesori? Ja, seveda, dejansko. Prvič bo delo normalno, na voljo bo za študente velika čitalnica, ki bodo imeli prostor za študirati, z vsemi priključki za internet, za elektriko, ki jih potrebujejo. Kaj pa to pomeni za univerzo? No, univerza ima zelo veliko pridobitev s to gradnjo, s tem, da si bo prostorske pogoje izboljšala. Mislim pa za študente je pomembno to, da bodo tukaj res lahko v predavalnicah imeli bodo študijske prostore, tako, in tudi restauracijo za tiste potrebe, ki jih imajo, pa manj bifejev okrog, tako da jih ne bodo vabili od študirati. Tako da bodo res študirali. Da bodo res študirali, ja. Tako, to so bili utrinki iz novogradnje fakultet, oktobra pa se že vidimo v šolskih klopeh.